Dr. Alex ponovno s vami i danas bi mečkam već povedao o trpljenju. Kaj je trpljenje i za kaj kod ljudje trpimo? In vedno znova ponavljam in govorim, da v bistvu, ko govorim o trpljenju, govorim vedno o psihološkem trpljenju. In potem v bistvu lahko nekdo vpraša, ali je možno za samega človeka, da se v temu življenju zaključi to trpljenje. In odgovor je ja. Bolečina se ne bo zaključila. Pomeni, da imamo lahko v določenem trenutku nek del bolečine, ki se znajdemo v situacijah, ne, kar je naprimer neprijetna. Lahko imamo čustveno bolečino, lahko imamo določene druge bolečine, fizično bolečino in tako naprej. Lahko imamo tudi finančno bolečino, ne. Če se nastavno finančno si ne moramo prevošiti določene stvari, osnovnih potrebščin je to definitivno v tem trenutku bolečine za samega človeka in neprijetnosti povzročane. Zdaj pa, ko govorimo o psihološkem trpljenju, pomeni da to, da ko se pojavi bolečina, smo lahko svobodni psihološkega trpljenja. Pomeni, da ni vloge žrtve. Pomeni, da v bistvu se ne obsojamo, ne obsojamo svet zaradi tega, kar se dogaja, ampak enostavno probamo nekako razrešiti to situacijo. Pomeni, da smo bolj usmerjeni potem na rešitev in iskanje rešitve od samega človeka. Ne? In pomeni, da se v resnici spremeni odnos do situacije, v kateri se znajde. In v bistvu o tem bi jaz mogoče mečkam več danes govoril. Ne? In definitivno mislim, da največji vzrok in povzročitelj našega trpljenja je naš, če se izrazim, ego. Če se izrazim ta v bistvu ločena identiteta, ki se pojavlja kot ločenost, kot jaz oseba, imam kontrolo nad svojim življenjem. Ampak ta ločenost, ki se pojavlja kot identiteta, enostavno, ki smo jo vajeni, ki nas definira, pomeni, da v bistvu, če nas nekdo vpraša, enostavno pride iz našega spomina in ima ogromno definicij, kdo smo. In to v resnici ni res, ker ona se vedno menja, ta identiteta, ta del nas se vedno menja in je nestanovita. Pomeni, da kot otroci, naprimer, enostavno smo bili identificirani, da smo, ne vem, ali nogometaši ali košarkaši ali pač punčke, naprimer, baletke in tako naprej. Ne? Potem kasneje smo bili nekaj drugega in tako naprej. In vse ta del tega procesa nas zaznamuje, nas v bistvu kreira ta del identitete, nas jača v tem, ne? In v bistvu na podlagi spominov mi govorimo, kdo smo. In v bistvu potem, ko se najdemo v neki določeni situaciji, cel ta spomin, če se ne uklapa s tem, kdo smo in kar imamo prepričanje, enostavno se potem pojavi lahko bolečina pa plus trpljenje. Trpljenje enostavno povzroča pa to prepričanje, ta misidentifikacija, ta v resnici ideja o tem, kdo smo. In to povzroča potem v bistvu bolečino in trpljenje na kvadrat. A ne? Zdaj, v bistvu spoznavanja, kdo smo, enostavno odpakira in razreši v bistvu na psihološki ravni to trpljenje. Zato, ker enostavno potem se zaključi ta trans, govorim trans, v bistvu ta ideja o tem, kdo smo. In enostavno ugotovimo, da smo že v bistvu izpolnjeni celoviti in da ni potrebno nekaj dodati ali oduzeti, da bi bili boljši ali pa da bi bili mogoče bolj v miru sami seboj in tako naprej. Pomeni, da v bistvu pridemo spoznati, da nam nič ne manjka. Pomeni, da smo že izpolnjeni kot zavest sama po sebi. In v bistvu na tem levelu definitivno je možno živeti življenje takšno, kot je, brez tega psihološkega trpljenja. Ne, koliko sem rekel, brez bolečine ni možno, ampak brez psihološkega trpljenja pa je možno. In zato v bistvu je ta raziskava, ki jo vedno rečem, v bistvu izpraševanje in tako naprej, enostavno, da ta misidentifikacija, ki smo verili, da smo telo, da v bistvu telo tukaj občuti, da je v bistvu ta ločena identiteta kot telo enostavno prisotno temu trenutku in da je ona, ki sliši. Ne? Ampak pogledajte eno stvar. V resnici v direktni raziskavi vedno ugotovimo, da v bistvu enostavno je samo slišanje. Ni nekoga, ki sliši. A ne, mi bomo rekli, ok, iz tega vidika jaz sem tukaj, ki sliši. Ne? Jaz moram biti tukaj, ki slišim. Ja, to je res, to se strinjam. Ne? Ampak v bistvu to pove ideja in pač misel o tem, ta v bistvu zgrajena identiteta o tem, kdo sem in kdo smo in enostavno, aha, tukaj sem jaz in lokaliziram v bistvu slišanje se pa tam dogaja.
Ampak če v resnici enostavno pogledamo od bliže in se sprašamo in si dovolimo enostavno, da za odprtim srcem, mogoče da nekaj novega raziščemo za sebe, ugotovimo, da enostavno je v bistvu brez zavedanja ne bi bilo slišanja, ker se ne bi zavedali slišanja. Pomeni tudi, da če zaprem ušesa v tem trenutku enostavno ne slišim, ampak je zavedanje še vedno prisotno. Pomeni, da zavedanje nikamor ne gre. To v bistvu odkrije in razkrije v bistvu idejo o tem, kdo smo in da je v bistvu poslušalec znotraj slišanja. Ker v bistvu tako smo bili narejeni, tako svet funkcionira enostavno, ta misidentifikacija, ta se je v bistvu zgradila skozi življenje, ne? Kot je ločenost, ti si ločen, ti imaš kontrol na svojem življenju, jaz imam kontrol na svojem življenju, ampak v resnici ni čistko. Pomeni, da v bistvu enostavno, ko odkrijemo to, da v bistvu ni poslušalca in ni nekoga in da v resnici ni par oči, ki proizvaja videnje, ampak je zavedanje videnja, enostavno odkreira to iluzijo in to identifikacijo v resnici samim telesom in samim tem, samo to idejo, da je znotraj tega opazovalec ali pa poslušalec ali pa občutkovalec. Okay. Tudi če vzamemo občutke določenemu trenutku, enostavno ugotovimo, da je občutek samo senzacija, ki se pojavlja v našem sezavedanju in ni nobenega agenta, ki potrjuje to. Zavest, sama zavedanje samo po sebi potrjuje samo to izkušnjo. Tudi ko potem v bistvu dotik se odmakne, zavedanje še vedno tukaj prisotno, ampak ne pušča nobenih sledi znotraj tega. Tako da v resnici smo že transparentno svobodni. In vse te nekako misidentifikacije in v bistvu, hočem reči, vse te ideje, katere smo imeli o sebi in pa svetu, v katerem živimo, enostavno damo pod challenge v bistvu naša prepričanja in ta naša pogojevanja, ki smo jih dobili. In definitivno potem enostavno ugotovimo, da zavest sama po sebi niti ne razširjuje, niti ne obsoja, niti nima občutka krivde. Enostavno je že celovita in izpolnjena, tel napolnjena z ljubeznjo. Pač, govorim, je sama po sebi že v bistvu ljubezniva, če rečem temu tako, ki enostavno se potrjuje sama po sebi kot prisotnost in kot in celovitost. In te celovitosti izpolnjenost in pomeni v tej izpolnjenosti enostavno občutek v telesu, ki jo lahko občutimo kot mir, kot radost, kot to neko zadoščenje, ki smo ga preiskali mogoče v drugih slikah. Ne. In to v bistvu zelo veliko odkreira, veliko v resnici želja, kateri smo imeli in kar smo verjeli, da nas bo nekaj izpolnilo v naši prihodnosti. In tukaj vam prišpara veliko časa, da lahko bolj uživate v sedanjem trenutku, delate stvari, katere jih radi počnete. Dokler pa lovimo srečo, dokler lovimo to izpolnjenost, pogledajte eno stvar, ta identiteta, ta ego, če rečem temu, tako ta enostavno bo vedno v nesigurnosti in z nesigurnosti bo vedno v bistvu počela določene stvari, samo da bi dobila za sebe sigurnost. Ne? In to je potem v bistvu, kakor da se vrtimo v nekem krogu in konstantno lovimo to. Ne? Enostavno ustaviti se in izprašati in pogledati za sebe to globlje, enostavno vidimo in opazimo, da v bistvu jaz kot prisotnost in ta celovitost nisem nikoli ločen od v bistvu same izkušnje, ki se dogaja v določenem trenutku. Ne? Enostavno skozi to videnje in razumenje enostavno opazimo, da v bistvu vse, karkoli se dogaja, vse, karkoli objekt, ki je pred nami, ali kar je za nami, enostavno se dogaja znotraj tega se zavedanje. Tudi ta identiteta, ideja se pojavlja znotraj tega se zavedanje. Enostavno vse, karkoli je samo zavedanje. Pomeni to, da v resnici v nekem v vsakodnevnem izkušnji in trenutku ugotovimo, da v resnici da nikoli ni ločeno z tega zavedanja in da zavedanje je vedno tukaj. A ne? Tudi če vas vprašam, na primer, v določenem trenutku, ali imate v trenutku izkušnjo, da v bistvu da se zavedate,
da v bistvu v nekem momentu zavedanje ali zavest ni prisotno. Ne, ker če bi se zavedali, bi še vedno bilo zavedanje prisotno, ki se zaveda tega. Ne? Tako da v bistvu zavest in zavedanje je vedno prisotno. Ne? In tudi potem, v bistvu, dostakrat sem slišal nekdo, da reče, delam na zavedanju, delam na močnejšemu zavedanju. Kdo se že zaveda tega, ki dela na zavedanju, je že zavest potrjuje sama po sebi to zavedanje. Ne? In v resnici to so vse samo ideje, ne? Ki jih v bistvu um ego zgrabi v bistvu za sebe kot neko strategijo. Ne? In to je v bistvu največji vzrok našega trpljenja. To je največji vzrok našega trpljenja. Ne? Ker iščemo nekaj znotraj tega, kar je že izpolnjeno in že celovito. Samo zastret v bistvu to, ker to, kar smo, je to samo po sebi že potrjeno in ni potrebno potrditve, ampak enostavno to, kar nismo, to, kar verjamemo, da smo, enostavno more biti razkrinkano, da bi odpadlo, da bi se prepoznalo to, kar je že samo po sebi reflektira in je že samo po sebi potrjeno ter izpolnjeno. In to odkreira in odmakne v bistvu ta velik del trpljenja za samega človeka. In spet ponavljamo enostavno, to je v bistvu največji vzrok, a ne tega, ker v resnici mi mislimo, verjamemo, da smo misli, mi mislimo, verjamemo, da smo občutki, da smo telo in tako naprej. In spet ponavljam, nič narobe s tem, vse je to ok, obstajajo določene stvari, tehnike in metode, tudi jaz uporabljam, na primer, ne vem, zelo lepo metodo od doktorja Miltona Eriksona, ki je zelo blizu in je zelo nekako kompatibilna s tem, kar tudi samo nedualnost, s temi pač raziskavami, ker dovoli klientu, da sam za sebe odkrije znotraj sebe ta resurs, kar na tem levelu, na tem drugem levelu vrača osebi zaupanje v sebe in ne v mene kot samega terapeuta. In to enostavno lahko potem privede do tistega, ok, mogoče zdaj naslednji step, da mogoče pa spoznam nekaj drugega, da mogoče res ovržem to. Dost mi je tega spreminjanja na tem nivoju. Enostavno zdaj želim nekako če rečem po nekaj, nekaj več. Hočem spoznati, kdo sem. In tukaj se mi zdi to, da je pač potem čas, a ne, dozorel, zrelost samega aspiranta, da prav nekaj časa rabil za sebe, da morda neke stvari spremeni, da vidi, da malo se dogaja ta manipulacija med umom in to realnostjo. In potem pride lahko čas, a ne, da potem reče, ok, da dozori nekaj v njemu, da zdaj bi pa končno se od druge strani spoznal, kdo sem. In tukaj je potem čas morda za takšno raziskavo, za direktno pot za samega človeka, da enostavno zaključi popolno trpljenje, psihološko trpljenje na tem nivoju in živi v večjem miru ter radosti za samega sebe. In tukaj ponovno ponavljam, zgodi se to, da odpade potem velik del občutka krivde, velik del obsojanja sebe in pa drugih. Še vedno se boste lahko razburili v trenutku, še vedno boste lahko občutili določeno čustveno jez, ampak enostavno ne bo nič drugega kot samo ponavljajoči se objekt v določenem trenutku. To ne bo spremenilo vašega prepoznavnosti in vaše zaznave, da ste celota že sama po sebi. In to enako ponavljam s tem, kot v resnici kot otrok, ko enkrat odkrije, da Božiček ali Dedek Mraz, da niste resničen, ne more več verjeti v njega. In tukaj ni več poti nazaj. Enako je s tem. Ko to enkrat odkrijemo, ko to zažari, enostavno se ne moremo več uplesti, da smo nekaj drugega kot sama zavest. Hvala lepa na poslušanju. Lep dan še naprej. Če se še niste prijavili na kanal, tipka subscribe in se vidimo naslednjič. Ciao.